Predsednik ZDA Donald Trump je izdal novo opozorilo Teheranu. Vsakič, ko Iran napade ladjo v Hormuški ožini, bodo Združene države uničile en iranski most ali elektrarno, vključno s cilji blizu Kapitola. Nato Iran pravi, da bo v odgovor napadel mostove in energetsko infrastrukturo po vsej regiji. Arlene Blachmajer poroča o najnovejših zaostritvah. ZDA so napadle Iran že 11. dan zapored. Poročila krožijo, da po 12-dnevni vojni, lani, Iran je preselil tisoče jedrskih centrifug in morda tudi nekaj svojega visoko obogatenega urana v podzemni objekt v gori Big X, blizu Natanca. Kot odgovor ameriški predsednik Donald Trump grozi, da bo napadel podzemne objekte. Predsednik je vztrajal, da Iran poskuša obnoviti svoj jedrski program in opozoril, da bodo vsi objekti povezani s temi prizadevanji tarča napadov. Zelo verjetno bomo kmalu udarili po tem območju. In ni ničesar, kar bi lahko storili glede tega. Jaz običajno tega ne bi rekel. Če bi mislil, da lahko kaj storijo glede tega, tega nikoli ne bi rekel. Ampak kmalu bomo napadli to območje in to zelo intenzivno. Zadnje opozorilo prihaja, ko se Pentagon sooča s težkimi vprašanji v kongresu glede konflikta, ki je zdaj vstopil v 5. mesec. Na zaslišanju v senatu je ameriški obrambni minister Pete Hegseth razkril, da je vojna ZDA že stala 37,5 milijarde. Hegseth je tudi branil ameriške vojaške operacije v Hormuški ožini, kjer iranske sile še naprej ciljajo na trgovski ladijski promet, kljub stalnim prizadevanjem za umiritev napetosti. Trenutno imamo blokado vseh iranskih ladij in Irancev in to je učinkovito. Toda zakonodajalci so trdili, da administracija še vedno nima jasne poti do zmage. Vi, gospod, ste tisti, ki ste zatajili, ne moški in ženske, ki so na prvi bojni črti, ne moški in ženske, ki s ponosom branijo svojo čast. Ampak, če manjka zmagovalna strategija, so v nevarnosti. Njihovi voditelji so jih pustili na cedilu. Zdaj je Iran opozoril, da bo povrnil udarec, če bodo njegove jedrske zmogljivosti ponovno napadene. Vendar pa medtem še naprej napada zaveznike ZDA po vsej regiji, predvsem Jordanijo, Kuvajt in Jordanija. Vojska Jordanije pravi, da je Iran proti državi izstrelil 6 raket. IDF pa pravi, da na Izrael ni bilo izstreljenih nobenih raket. Kljub temu, da so v južnem mestu Eilat, blizu jordanske meje, slišali eksplozije. Izrael zato razmišlja o svoji naslednji potezi, medtem ko Washington odloča, ali bo še stopnjeval napetosti ali pa bo si prizadeval za predlagano premirje. Za nadaljnjo razpravo se nam zdaj pridružuje Dana Stral, nekdanja namestnica pomočnika obrambnega ministra za Bližnji vzhod in direktorica raziskav na Washingtonskem inštitutu za bližnjevzhodno politiko. Dana, lepo, da ste z nami na i24 News. Začeti želim z najnovejšim ukazom predsednika Trumpa. Večkrat je grozil z napadi na elektrarne in mostove. Zdaj pravi, da je to ukaz. Za vsak napad na ladje v Hormuški ožini bo zadet en most ali elektrarna. Kako pomemben je ta ukaz? Kako velik je ta premik v operativnem smislu? No, najprej je ena od težav z izjavami in grožnjami predsednika Trumpa ta, da pogosto daje takšne grožnje, potem pa jih ne izpelje do konca. Jasno je, da misli, da s tem, kar počne, stopnjuje retoriko in da bo to prisililo iranski režim k umiku. In že mesece vidimo, da se na grožnje odgovarja le z novimi grožnjami iz Teherana. Drugič, Združene države so že razširile napade na te infrastrukturne cilje, predvsem okoli pristanišča Bandar Abbas. Dogaja se to, da so napadi na mostove, železnice in podobno namenjeni ciljanju logistične infrastrukture, ki omogoča iranski vojski in IRGC, da se ponovno oskrbijo. Torej, v resnici ameriška vojska že napada tovrstne cilje. Če nadaljujemo s tem, kakšna je strategija, ki jo opažamo v in okoli Bandar Abbasa, govorite o tej infrastrukturi, ki jo vidimo, da v bistvu odreže to pristaniško mesto na iranski obali. Ali bomo verjetno videli, da se bo to stopnjevalo ali vsaj razširilo na druga mesta ali morda otoke, če se bo ta vojaška eskalacija nadaljevala? Kar ameriški. CENTCOM pravi in pojasnjuje, da so napadi, ki jih izvajajo že 11 noči, zasnovani tako, da zmanjšajo infrastrukturo in zmogljivosti, ki jih Iran uporablja za ogrožanje svobode plovbe v Hormuški ožini. Torej, obalni radarji
skladišča, Bandar. Abbas je to ključno pristanišče, ki omogoča veliko groženj, ki jih vidimo prihajati iz Irana. To bi lahko trajalo tedne, mesece in tako dalje. Vprašanje je, ko se to nadaljuje in širi na logistično infrastrukturo okoli pristanišča in celo globje v Iran, te tarče, prvo, imajo tudi posledice za civiliste in objekte z dvojno rabo. Ne gre le za kaznovanje iranskih vojaških ali asimetričnih zmogljivosti. In drugič, že smo videli, da je Iran odgovoril s širjenjem obsega svojih vojaških napadov. Torej, naprave za razsoljevanje, Akaba in Jordanija in tako naprej. In ko se to širi, ne glede na to, ali bosta obe strani sposobni nadzorovati stopnjevanje in zmanjšati vpliv na civiliste, mislim, da je to veliko odprto vprašanje. Ali obstajajo znaki, da to vojaško stopnjevanje dejansko vpliva na pogajalski položaj režima? No, o tem obstajajo nasprotujoča si poročila. Mislim, da je posebnost trenutne situacije od podpisa memoranduma o soglasju do zdaj ta, da imamo še vedno aktivne posrednike v ozadju, ki poskušajo ugotoviti, ali obstajajo možnosti za umik. In načine, kako bi lahko tako Združene države, Trumpova administracija, kot tudi iranski režim zmanjšali napetosti in se umaknili iz trenutnega kroga stopnjevanja. In obstajajo poročila, da so Iranci predstavili določene predloge. Glede na preteklo iransko vedenje, še preden se je ta vojna začela, ni presenetljivo, da podajo predloge, ki so ugodni zanje in ponujajo Združenim državam možnost izhoda. In kar smo slišali od uradnikov Trumpove administracije, je, da ti predlogi niso vredni papirja, na katerem so napisani. In da v resnici ne bi rešili trenutnih nujnih vprašanj, kot sta iransko vztrajanje pri nadzoru tranzita v ožini Hormuz in grožnje regiji. In če Iran ne bo popustil glede tega, ne vidim, da bi Trumpova administracija v tem trenutku izbrala diplomatsko rešitev. Torej, če Združene države povečajo ta vojaški pritisk in stopnjujejo napetosti, kdaj mislite, da bi se lahko obrnile na Izrael ali druge regionalne zaveznike v zalivu, da bi dejansko pomagali povečati vojaški pritisk na Iran? Mislim, da je to res ključno področje, ki ga moramo spremljati. Vidimo lahko, da so Iranci do zdaj zelo premišljeno izogibali temu, da bi napadli Izrael. In ker je zdaj velik del ameriške vojaške prisotnosti nameščena ne več na vzhodni strani Bližnjega vzhoda, ampak v Jordaniji, Saudski Arabiji in Izraelu. In režim je poskušal ciljati in kaznovati ameriške vojaške sile za to, kar počnejo. Mislim, da je verjetno le vprašanje časa, kdaj bo Izrael vključen v to. Toda Iran ve, kakšne so zmogljivosti IDF. Vedo, kako uničujoči in resni so te napadi, ko sta Združene države in Izrael skupaj napadali Iran na vrhuncu kampanje. In to bi zagotovo povzročilo več posledic za Iran. Zato v tem trenutku so zelo skrbno omejili obseg svojih vojaških napadov, da ne bi ciljali na Izrael. Ko pogledamo seznam ciljev, ki so še ostali v Iranu, slišimo predsednika Trumpa, ki znova grozi, da bo napadel goro Pickaxe. Kaj bi takšna operacija pravzaprav vključevala pri dejanskem napadu na ta podzemni kompleks tunelov poleg jedrskega objekta? Torej, kar vemo o območju Pickaxe Mountain je, kot pravite, znano, da leži globoko pod goro. To so torej utrjeni objekti, zelo podobno operacijam, ki jih je Združene države izvedle lani med 12-dnevno vojno, ko so se pridružile izraelskim operacijam za napad na Fordo in Natanz. Torej, najprej ima ameriška vojska zagotovo zmogljivosti in strelivo, da napade in uniči goro Pickaxe, če bi se predsednik Trump za to odločil ali se k temu zavezal in izpolnil svoje grožnje. In drugič, kar zadeva preostale vojaške cilje, ostaja na tisoče vojaških ciljev. Torej, če izvzamemo goro Pickaxe, CENTCOM bi lahko s to kampanjo nadaljeval tedne in mesece. Dana Strong, lepo, da ste danes z nami na II24 News. Hvala za ta vpogled. Hvala, da ste me povabili. Zaliv še naprej nosi največje breme iranskih napadov. Kuvajčani omejujejo porabo elektrike po iranskih napadih na energetske in vodne objekte. V Bahrajnu so se ponovno oglasile sirene za zračni napad, ko je kraljevina prestregla nov val napadov. Bahrajn gosti 5. floto mornarice Združenih držav Amerike, vendar pa to varnostno partnerstvo otok vedno znova spreminja v tarčo. Za več o tem se nam zdaj pridružuje Fatima Al-Halbi, direktorica za zalivske zadeve pri organizaciji Sharaka, ki se nam oglaša iz Maname. Fatima, najlepša hvala, da ste z nami na II24 News. Za začetek bi vas rada vprašala, če lahko opišete zadnjih dni iz vaše izkušnje. Iran trdi, da cilja na ameriške vojaške baze, ampak kakšno je trenutno življenje za civiliste v Bahrajnu?
Hvala, da ste me povabili. Seveda, življenje je v zadnjem času postalo nepredvidljivo. Nikoli si nismo mislili, da bomo živeli v dneh, ko bomo slišali sirene. Večino dni rakete in droni letijo nad našimi hišami. To ni življenje, na kakršno smo vajeni v Bahrajnu. In kot ste rekli, Iran trdi, da napadajo ameriške baze. Bahrajn je tako majhen in zelo poseljen, lahko vidiš in slišiš vse iz katerekoli točke v Bahrajnu, veš. In žal, večinoma cilji niso usmerjeni proti ameriškim bazam. Morda 90%, po mojem mnenju, ni bilo usmerjenih proti ameriškim bazam. In to smo lahko videli iz svojih hiš. In kjerkoli v Bahrajnu lahko vidiš iranske rakete in drone, ki letijo na različna mesta, ki zadenejo energetske objekte v Bahrajnu, civilne cilje, domove in nekatere hotele. Kot ste že omenili, Iran že napada to civilno infrastrukturo, čeprav trdi, da tega ne počne. Danes Iran še stopnjuje retoriko in vsaj odkrito grozi, da bo napadel mostove in energetsko infrastrukturo po vsej regiji. Kako se Bahrajn pripravlja na to možnost? Ali potekajo kakršnekoli priprave? Bahrajnske oblasti so že od začetka sprožile sirene prek telefonov in tudi po ulicah. Imamo tudi veliko navodil, kaj storiti, če bi se kaj takega zgodilo, ampak iskreno imamo veliko zaupanje v našo vlado, naše vodstvo in naš obrambni sistem. Videli smo, koliko raket in dronov, ki so napadali Bahrajn, je bilo prestreženih. In iskreno res so opravili izjemno delo in popolnoma jim zaupamo in verjamemo, da bodo nadaljevali ter branili našo domovino. To ne kaže znakov, da bi se kmalu ustavilo. Kako si Bahrajnčani želijo, da bi se ta vojna odvijala in dejansko končala? Iskreno, toliko ljudi, ki jih je strah, ker vsak dan vidijo rakete in drone, si želi, da bi se vse to zdaj enkrat za vselej končalo. In mislim, da Iran nikoli ni držal svoje besede. V zadnjih nekaj mesecih veliko več ljudi si dejansko želi, da bi ameriška vojska to enkrat za vselej končala, da bi končali ta zlobni režim, ki nenehno napada Bahrajn in preostali del zaliva. Ali je zaliv še vedno razdeljen glede odziva na te iranske napade? Videli smo razdrobljenost v različnih odzivih posameznih držav zaliva, vendar zdaj, ko Iran še naprej širi svoje napade, se zdi, ali opažamo več sodelovanja med nekaterimi državami zaliva? Iskreno, zdaj to opažamo veliko pogosteje, saj se države zaliva dejansko združujejo in stojijo skupaj. Od začetka lahko vidite, da vsaka zalivska država obsoja in stoji ob strani vsaki državi, ki je napadena. Morda v zadnjem času bolj ob Kuvajtu in Bahrajnu kot ob drugih zalivskih državah. In lahko vidite, da so pravzaprav vse zalivske države enotne z Bahrajnom in Kuvajtom. Ampak mislim, da imajo nekatere zalivske države različne strategije, kako se odzvati na te napade, veste. Fatima Al-Halbi, najlepša hvala, da ste bili z nami na i24 News in delili nekaj vpogleda v to, kaj se trenutno res dogaja v Bahrajnu. Hvala. Hvala.